Podjetje smo registrirali že leta 1990 in dejavnost je bila v bistvu takrat prvenstveno namenjena pomoči ljudem ob izgubi najbližjih. In takrat je bila želja, da se to približa ljudem, da se jih tudi razbremeni vseh tistih poti, ki jih ob žalostnih trenutkih jih je zelo težko opraviti in vzamejo v bistvu zelo veliko časa ljudem. In v letu 90 je bilo še to toliko težje, ker kadar se je smrt zgodila, običajno ni prizadet samo eden, je prizadeta celotna družina. In takrat so tudi poti, ki jih je treba opraviti, včasih zelo obremenjujoče za vse, ne samo za enega. In tudi po tem, ko je že za svojci ves pogreb in vse, takrat še se le začne tudi tisti drugi težek del obiskovanja uradov, kjer moraš vse papirje urediti in vse. In tu je bil moj prvenstven namen, da ljudem dam informacije, kako prej, pomagate, da jim pomagam točno organizirati vse to in da jim tudi dam nasvet, kam se potem obrniti in kako. Ker včasih prideš na kaki urad, kaj pozabiš, moraš nazaj, moraš dvakrat, trikrat in to so vse poti, nekdo običajno te spremlja, nekdo te pelje in tu je bilo opravljenih veliko nepotrebnih poti, da so ljudje vse to lahko uredili. Verjetno pa obstaja neka zgodba ali pa razlog, zakaj je ravno ta dejavnost? Ja, v bistvu je bila moja prva služba, je bila služba na matičnem uradu v Mariboru, kjer sem opravljala delo referentke za državljanstvo in istočasno imela tudi stik z strankami, z ljudmi, ki so potem prišli to vse urejati. Tako da sem te zgodbe, mi niso bile tuje, videla sem, kaj ljudje prestajajo, kako dolgo čakajo na neke stvari in tu se mi je zdelo, da jim lahko naredim velik doprinos, da jim skrajšam in olajšam te poti. Ne. Biti podjetnik takrat v 90-ih in pa biti podjetnik danes, kakšne so razlike? Ja, takrat, ko so se v bistvu skor za celotno Slovenijo začenjale nekako nove podjetniške poti, si marsikdo, med njimi tudi, jaz nisem znala predstavljati, kaj bo to vse za seboj potegnilo, kako bo vse to izgledalo. Moja želja je bila tako velika, pomagati v bistvu, nekako sem se našla tukaj, ker so mi bili odnosi z ljudmi vedno blizu, to se mi je zdelo takrat, da me bo nekako izpolnilo, da so to poti, ki za mene ne bodo težke. In v bistvu človek potem kasneje spozna, kaj vse to potegne za seboj. Takrat v 90-ih je bilo veliko lažje začeti kot danes. Ne samo, da je bil prostor bolj odprt, tudi nekako življenje je bilo veliko manj komplicirano, veliko manj birokracije je bilo in nekako nismo bili začetniki takrat tako obremenjeni z vsem, kar je pač treba danes početi, ko stopaš na to svojo poslovno pot. Ne. Takrat je bilo to, v bistvu teh storitev ni bilo na trgu, to so opravljala občinska, javna, komunalna podjetja, ki so skrbela v glavnem za pokopališče v mestih, zunanja pokopališča, primestna, vaška pokopališča. To je bilo pa prepuščeno krajevnim skupnostim in ljudem samim. Ljudje so bili tukaj prepuščeni sosedom, pomoči enih drugih in dejansko sem takrat zapolnila, seveda skozi vsa ta leta, zapolnila vrzel teh storitev, ki jih ni bilo, približala to ljudem in seveda to počnemo še tudi danes in v bistvu so ljudje bili tisti, ki so želeli naše storitve, ki so generirali trg, kot temu rečemo. Ne. Koliko vas pa je v podjetju? Koliko vas sodeluje? V podjetju nas je zaposlenih 6 ljudi, stalno zaposlenih. In danes v bistvu tudi začela sem jaz sama
ker je bilo to v bistvu takrat podobno enemu agencijskemu poslu. Ne? Ja. Jaz sem šla do ljudi domov, ljudje so me poklicali, ko se jim je smrt zgodila in takrat smo izpeljali vso načrt, naredili vso organizacijo, vse so mi prepustili. In takrat sem jaz tudi od prevozov do vsega to naročila pri izvajalcih, takrat je bilo to pogrebno podjetje Maribor. In tako se je potem to širilo, tak, da so ti oziroma te poslovne poti že prerasle te sodelovanje in je bilo treba razmišljati o tem, da imamo, potem širimo podjetje, da imamo svoje pogrebno vozilo, svoje poslovne prostore in seveda z vsem tem tudi potem svoje zaposlene. In poleg tega, da seveda so se upravljali prevozi, smo na teh okoliških pokopališčih tudi izvajali pokope. In to je zopet, rabiš ljudi za pogrebno moštvo, jih moraš primerno obleči. In seveda skozi vsa ta leta smo tudi dvigovali nivo kvalitete teh storitev. Istočasno pa sva se z možem, ker je to družinsko podjetje, čeprav je pisano, bom rekla, dejavnost pisano na obrtnika, ne? Smo ves ta čas tudi skrbeli za dvig kakovosti, obiskovala sva vse sejme po Evropi, pogledala, kako to izvajajo v tujini, skušala to model tega prenesti k nam, tukaj ljudem ponuditi tudi te stvari, ki jih recimo, takšne stvari, ki jih pogrebniki drugod po Evropi ponujajo, tako da smo tudi počasi to prenesla v slovenski, v slovensko, bi rekla, nekako kulturo. Pokopov, ne? Ker to je dejansko vse povezano z kulturo samega načina tudi izvajanja te dejavnosti in tudi zgodovinsko je to pogojeno, kako se je pri nas to razvijalo. Ne? Okay.